Kdo bo prvi začel? Eva. Eva, ti si tista, zdaj bo šla iz Formula Blondes v kaj. Prosim, če zavrtimo ruleto. Ko boš pripravljena, pritisneš, pa bomo pogledali, kaj boš. Tako, Eva gre v Celine Dion. To pa nekaj drugega. Svetovna glasbena diva z lepim takim glasom, ki se ladje potapljajo. Ja, to čist nekaj drugega kot zdele, ne? Ja. Ampak ja, izziv, super izziv. Veš kaj, ne vem, če veš, ampak vmes, ki govoriš, si koplješ po nosu in se vidi na televiziji. Ne vem, po moje nezavedno, ampak... Ne, ja, ale tole me mot malo. Ja, te, tako što imaš. Ok, izvoli, ja, dal si ta noter. Dobar. Pilja, zmagovalc. Pej sem, da vidimo, kaj boš naslednjo nedeljo. Gre si iz Džibonija, iz Hrvata, v kaj? Zavrtimo ruleto. In postal boš... Jerry Lee Lewis. Divi boš za klavirjem. Ne znam klavirja. Ne znaš klavirja, sam se še mogo delati, veš? No, ja, tako sem moram postaviti. Mogo se još delati, ko... Nauči se, imam Daša. Evo, Daša ti bo dala inštrukcije. Teda imam čust dost. Evo, spet bo krasen, tako da ni panike. Bo spet gospod star v redu. Natalija, pogledamo, kaj bo. Zavrtimo ruleto. Ja, to moraš patisniti, ja. Nič več ne bo 16-letno dekle, ampak... Eva Sršen. Eva Hren, ne. Sršen. Sršen. Sršen, ja. A poznaš? Nijo. Priti dala ti bom cvet. No, cvet bo. Zagotovo, kakšen pa ne vemo. Bomo videli. Ja, lahko še samo sošolce pa sošolke pozdravim. Lahko, četrti B, ne? Ja. Ja, evo. Hvala lepa. Ana Marija Mitić. Howdy. Howdy, dowdy. Zavrtimo tole. Alrighty. Ti pa žgeš. Brim, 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 brim. Josipa Lisac. Joj. Ja. Ko mislim se nagrada, da spravim glasen gol, zdaj bomo biti pa spet kaj dol. Ja. No, bomo žene, bomo žene kaj. Pa Lipicance v štalo, pa pride pa ona, ne? Tako, ja. Alrighty. Lepo, hvala lepa. Klepač je naslednji. Yes. Ja, zavrtimo ruleto, pogledamo, v kaj gre klepač. Iz usnja v... Jamesa Browna. Prvič boš črn. Res? Še nisi bil? Ne, črn pa poten, vidim. Ja, zelo. Ja, krasno. Bo imel fajn. Pa prizuro boš imel, kaj moja stara mama. Lepo, lepo. Ko mi čakam, da vidim? Ja, zelo. Ok, Ahačič je naslednji pogel iz kralja Elvisa, iz kralja Tržiča bo šel kaj? Zvrtimo ruleto. Ah, to je bilo pa hiter pogel. Europe. Ja. Who the hell is that guy? Ne vem, men, jaz bom mogel spet sem navezati na Ladota, men tole je kaj Vili Resnik, mlad. Sam, ej, res mu je podoben. A ni, no. Čist, ej. Se bo, trajno už dobo, dolge lase, čupa, to je to, vsi taki verjetno so še v Tržiču najdejo. Daša. Tlesem. Evo jo, da vidimo, iz česa boš ti. Mislim, vidimo, iz česa boš šla, ampak kaj boš postala. Zavrtimo ruleto. Iz Seksi Alicia Keys greš v... Opa, Gangnam Style! Vse sploh ni važen, lahko se izmišljuješ, reč, tudi če ne znaš besedi, vsega mene za sto. Joža. Joža znamo vsi. Sam Joža govor, Joža. To je to. Kumel. Veš kaj, za me pri teh letih se to vse preveč hitro vrti. Ja. Zavrtimo ruleto. Tega starega. Iz starega asa greš v... Wow. To še projeski. Jaz pa njega res poštujem. Res ga spoštujem, tako da to bo velik izziv. Ampak se bom z veseljem. Velik užitek za oboževalke, ne smeš jih razočarati. Ne bom. Veliko je pričakovala od tebe. Hvala.